Druga pomembna tema, ki smo jo obravnavali, je bilo vprašanje zakona o poroštvih za TEŠ-6, ki je bil vložen v državnem zboru, kot veste, ne strani vlade. Zdaj, ob tem, da smo ugotovili, da je seveda poroštvo mogoče cenejše financiranje poroštva države od možnosti, da bi pač izvajalec te investicije se sam zadolžil na podlagi nekih poroštev oziroma hipotek, ki bi jih sam lahko dal. In to precejšno razliko v financiranju je vlada bila tudi seveda zelo zaskrbljena glede na tem, kako je projekt do sedaj potekal. Zaradi tega nismo danes sprejeli dokončne odločitve o tem, ali ta zakon podpiramo. To odločitev bomo sprejeli na naslednji seji. Do takrat mora minister pristojen za energetiko pripraviti v bistvu celovito poročilo o tem, kaj se s tem projektom dogajalo v preteklosti. Tudi bomo sedaj zahtevali odgovornost in ukrepe na podlagi revizijskih poročil, ki so že bila narejena in ki so sedaj zelo jasno pokazali na določene pomanjkljivosti, ki niso bili odpravljeni, a ne? Ki niso bile te pomanjkljivosti odpravljene in ti niso bili ukrepi uvedeni in ti ugotavljena odgovornost ljudi za te pomanjkljivosti oziroma napake. In zadnja stvar, sedaj preučili bomo tudi možnost, da če bi poroštvo država dala, ob tem tudi čim bolj zagotovi, da se izvedba projekta drži v finančnem smislu investicijskih načrtov, ki so že bili dani, a ne? Se pravi, da ne bi prihajalo še do dodatnih preseganj planirane investicije. Ampak kot rečeno, o tem bomo sklepali dokončno prihodnji teden.